Vnuk, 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 vnuk. Kje vnuk je vera? Kje imaš vnuka? Ega! Ega, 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 ega! Pridi, pridi gor. Ja ne vem, občin sem vam, da sem rada očitno. Jaz mislim, za stage performance petka, še kaj to? Žit, pa to ne vidim. To čirna karoga bi bil. Tole, kar ste pa zdaj pokazala. Dobro sem ne. Še mene prepričal. To je pa samo... Dajmo besedo raje, nastopajočim. Pa ne vem, kaj se mi da tukaj nekaj vglaš. Agencija za sramoto in slab potiš se vam zahvaljuje. A meni malo zmedl, mogoče bo to malo preveč tako na seks, pa erotično pa to. Še dva tako ekstremno privlačna moška. Ali širc je tam izdrgač? Opa! Ej, tudi bo petka, tudi bo petka. To je pa petka. Ampak še vsem imamo... Jaz mogoče sem pristranski, pa tudi bo petka. Žit, žit. Ja, pa če jaz nisem hitro petka. Ne, te spomnim, da vsem imamo tukaj air guitar. Jaz mislim, da se je publika malo spozabila, ampak ne ima, damo, pet, ne? S publike, ampak ga jaz bi vse neko... To pa, dizaster, da ti ne greš... Ja, pela pa niste glih, ali pa nekaj tako, gitara, pa ne vem. Ja, sej, zato da sem... Kaj je gremljska večerja? Ne, nisi, de, pe. Ja, ne vem, no. De, pe, dobro, nekaj, no. Jaz sem spozabila. Jaz moram prisat, mene sem malo zavedla.